Asemenea, protocolul ne protocolul să vedno smo odprte za, za nove punce in se res odlično razumemo, smo prave prijateljice, ker nam to veliko pomeni tudi na etapnih dirkah, ko smo res zelo veliko časa skupaj, tako da dosti namenimo tudi temu, da se dobro razumemo. Mislim, da, da so se meni kar začeli bolj zanimati z žensko kolesarstvo. Kar se vidi tudi na temu, da so se nam pridružile nove članice, zelo mlade in mene, osebno me najbolj to veseli, da smo dobile nove še mlajše punce in tudi drugače se mi zdi, da lahko opazimo vse več žensk na kolesih, za kar mislim, da smo tudi sami malo pripomogli k temu.